tule je. 28-letna Ljubljančanka Tjaša Kisele, peto mesto na evropskem prvenstvu, ki nas je tako navdušil, kaj ne? Tako se je najprej z uvrstitvijo v finale, na to pa res izvrstno izpeljala, tudi sama je bila zadovoljna. Tjaša Kiselev je pred kvalifikacijami oziroma po kvalifikacijah povedala, da je imela precej treme pred nastopom v Kopru. No, zdaj pa videli smo, kako je osredotočena na ta prvi preskok. Ima železni repertoar svoj, kaj ne? Ja, ponovadi je prvi skok stegnen Jurčenko z enim in pol obratom. V pretekovanju je skočila samo z enim obratom, tako da je tu sedaj tudi dvignila izhodično oceno iz 4,60 na 5,0, kar pa jo že v primerjavi z razvrstitvijo iz pretekovanja postavlja v vlogo prevzema vodstva. Ja, tako je. Cenge Beckaj je imela tudi prvi skok z izhodiščno oceno 5,0. Koliko je bil ta dolg korak? Ja, tole je 3 desetinke plus še potem še ena manjša desetinka poskoka. Tako da v primerjavi z Beckajem, kaj ti v finalu sodnice morajo tudi razvrstiti telovatke, ne samo dati oceno, ampak da se je tudi ocena določa razvrstitev, mislim, da je tukaj bila Kiseljeva precej boljša od mađarske telovatke. Tudi nekaj spodbude z tribune za Tjašo Kiselev 13.850. To pomeni, da mora, ja vidite, 8.850 samo pod narekovaji za njeno izvedbo. Tule je Maurič, njen trener. Seveda na trnih, tako kot mi, kaj bo pripravila Tjaša Kiselev za drugi skok. In predvsem, kako ga bo izpeljala. Mislim, da je, če bo dobro izpeljala, tudi prvo mesto dosegljivo. V pretekmovanju je skočila premet naprej, skrčeni salto naprej z enim obratom. Izvrsto! In mislim, da prevzem vodstva misliš, da je? Je tukaj. Je tukaj. Izvrstno je torej Tjaša Kiselev popravila s tem finalom. Poglejte, zadovoljna je seveda tudi številni gledalci, ki so prišli v dvorano Bonifika, navdušeni. Poglejmo še v ponovljenem posnetku, kako res brezhibno je opravila ta skok. Skok je bil kot ukopan. Tako da tudi to, ko je skočila nekoliko na začetek odrivne deske, se ni poznalo. Veliko energije, dolg skok, visok skok, tako da bil bi razočaran, če ne bi prišla na prvo mesto. Čakajmo še nekaj trenutkov, sedaj je napeto tudi tule v dvorani, vsi čakajo, pogledujejo proti semaforju, kjer bo tudi objavljena končna ocena. Še enkrat povemo, 13.825, kar pomeni, da je Tjaša Kiselev prevzela vodstvo in dobila finale preskoka, tudi solze sreče za našo izkušeno tekmovalko. Šestkrat je nastopila na svetovnih prvenstvih in res povsem zasluženo je zmagovalka Tjaša Kiselev.